Pozdravljeni vsi, ki ste danes prišli, da proslavimo 110. obletnico šole v Katljah. Si lahko mislite, 110 let, koliko zgodb bi nam lahko povedali zidovi, če bi govorili? Nekaj tega je seveda zapisano v šolski kroniki, zapisih učencev, raznih poročilih in če kje. Veliko zgodb pa nosimo ljudje v svojih spominih. Radi bi, da tudi današnje srečanje ostane v spominu vam, dragi gostje, nam učencem te našim učiteljem. Pripravili smo vam kratek kulturni program. Še prej pa vabim gospoda ravnatelja Aljaža Banka in gospoda župana Tomaža Rožena in njima dajem besedo. Najprej en lep pozdrav, drage učenke, učenci, sodelavci, gostje. Kraj živi in diha šolo. Pa to ne pomeni, da je šola zgolj nek semafor, pokazatelj, se pravi, koliko imamo otrok, tako velik je kraj in če je več otrok, je večji kraj, če število otrok pada, da se manjša. Hkrati moram povedati, da dejansko šola živi s krajem. Lep dokaz za to je prav Kutuljska podružnica, za katero moramo reči, da ne pomnim dogodka, kjer ne sodeluje. In to tako šola kot tudi vrtec. Veseli me, da smo dočakali to starost šole, se pravi, da se kotle razvijajo in delujejo močno že celih 110 let. Na nek način bom rekel, bo to obletnico obeležilo tudi eno lepo darilo občine. V tem šolskem letu nekako pričakujemo še en sestrski objekt tu zraven šole, ki bo še dodal eno kvaliteto tako šoli, se pravi pouku, športu in kulturi, kot tudi seveda vsem dejavnostim v kraju. Na koncu bi pa iskreno zaželel ob tem jubileju vsem nam ene lepe čestitke, ker mislim, da danes vsi prisotni, ki smo tukaj, praznujemo. Čestitke. Zdravo. Zdravo. A radi hodite v šolo? Ja. No, v redu. Čestitam. Spoštovani ravnatelj, spoštovana bivša ravnateljica, spoštovani bivši vsi ravnatelji, ki ste zbrani, torej osnovne šole Koroške Klari, podružnice Kotlje, nekam nizko je to. Lep pozdrav vsem sodaj v imenu občine, spoštovana krajevna skupnost, spoštovani učenci, učenke za mano, oziroma bodoči učenci in učenke pred mano, vrtec. Lep pozdrav vsem v imenu naše lokalne skupnosti občine. Čestitam vam seveda za to 110. obletnico. Najbrž smo mnogi bili na 100. obletnici v kulturnem centru. Učenci seveda niso mogli biti, ker takrat še pred 10 leti marsikoga ni bilo. 110. obletnica seveda je ena višjih obletnic v naši občini. Ni veliko inštitucij, ni veliko zgrad oziroma kogarkoli, ki bi takšno obletnico praznoval. So recimo gasilci, za 140 leti obstoja pihalni orkester, 115 let, tako da je seveda naša šola v Kotljah zelo častitljiva inštitucija, bistveno starejša so tudi od matice na Javorniku, zato seveda čestitam vsem, ki ste prispevali k tej zgodbi, seveda ne v 110 letih, tistih najbrž tudi ni več med nami, kajti to obdobje seveda presega poprečno starost človeka, ampak vendar le čestitam vsem, ki delate to zgodbo, to civilizacijsko inštitucijo, ki izobražuje, opismenjuje te naše najmlajše, ki potem seveda nadaljujejo svojo šolsko pot na matici, torej na Javorniku. Kako vem, se zdaj že v vrtcu naučijo brati pa pisati, torej se v šoli naučijo še marsikaj drugega korisnega, kar jim bo seveda v življenju naprej koristilo. Zahvaljujem se seveda učiteljskemu zboru, ki vsakodnevno delate in ste delali z našimi mladimi, da jih seveda pospremite na to pot učenja, ki je še seveda v tej fazi, ko so v Kotljah še zelo, zelo dolga pred njimi. Čestitam seveda v 110. obletnici ravnatelju, sedanjemu, bivši ravnateljici, vsem, ki ste v tem obdobju torej prispevali k res naši čudoviti podružnični šoli. Za darilo sicer mislim, da bo bolj za 111. obletnico, no, bo otvoritev torej sosednje dvorane, rak rana Kotuljske šole, seveda je vse skozi bila dvorana, vem, da tu je ena telovadnica, bila včasih, če še, ampak seveda se bo ti pogoji zdaj za to sosedno zgradbo bistveno izboljšali.
nameravamo tudi povezati ta objekt, torej osnovne šole Kotlje in tudi vrtca Kotlje z samo telovadnico, to so da kasneje, v kasnejših fazah, sedaj pa torej naslednje leto, mislim, da že v prihodnem šolskem letu pa bote lahko učenci, tisti, ko ne bote šli še v Ravne, že tam sedaj izvajali del pouka, imeli takšne preditve, kot je današnja, pa še kaj torej v tej telovadnici. Skratka, da ne predolg, upam, da bote še naprej radi hodili v šolo, da imate radi to šolo, ne zaradi stavbe, najbrž, ampak zaradi seveda učiteljc, ki se ukvarjajo z vami, s katerimi preživite seveda vse dneve, ko šola je. Šolo najbrž ne marate lih vsi, ampak seveda upam, da se imate to čim bolj fajn, da se marsikaj naučite. Torej čestitke vsem seveda, ki ste s to šolo povezani. Privatna nedeljska šola, očuval je župnik, prostori so bili v župnišču. To je trajalo do leta 1869. Okrog leta 1875 je šola postala enorazredna, leta 1900 pa dvorazrednica. Kmetije žerjav, v stari šoli so bila tudi učiteljska stanovanja. Otvorite današnje šolske stavbe je bilo 11.11.1907. Pouk se je pričel 18.11.1907, ker so šele takrat dobili drva, da so lahko ogrevali prostore. V ponedeljek 7. aprila 1941 so prišli prvi okupatorski vojaki v Kotlje. V čas vojne so v šoli poučevali nemški okupatorski učitelji od 5. julija 1941 pa do 1. novembra 1943. Leta. Po tem datumu so do konca vojne bili v šoli nemški policisti. Pouk je potekal v nemškem jeziku. Učiteljstvo je bilo zagriženo nemško in ni dovoljevalo mladini niti med seboj govoriti slovensko. Osvoboditvi se je pričel pouk na šoli 18. junija 1945 in se je poučevalo v treh oddelkih, tri razrednica. Učencev je bilo 55 moških in 55 žensk. Je 110 poučeval je šolski upravitelj Osmec Emil 11. julija 1945 pa se je javila v službo pripravnica tratnih plasta. Šolsko poslopje je bilo prebeljeno in očiščeno, do zime pa so morali poskrbeti. Še za stekla na oknih se je bilo vse razbito. Po vojni se je pouk pričel 15. oktobra 1945. Otvoritveno proslavo. Med šolskim letom je bil pouk vreden brez vsake prekinitve. Šola je bila tri razrednice s tremi oddelki. V šoli ni bilo dovolj čitank in blizoročnikov, zato so učitelji izdali nove podrobne učne načrte. Še vedno okna niso bila zastekljena, zato je pouk potekal samo v eni učilnici, tudi streha je bila v slabem stanju. V šolskem letu 1956-57 je število učencev 101. Otroci obiskujejo razrede od 1. do 7. Že v šolskem letu 1959-60 so ugotavljali, da je šolska stavba dotrajena, premajhna, saj so otroci hodili v pouku v treh izmenah. Od leta 1974 pa še do danes otroci v Kotljah obiskujejo šolo prve štiri razrede. V 70-ih letih so bili še vedno najbolj aktivni mladi člani Rdečega križa, pionirska organizacija, gasilsko društvo Kotlje, prosvetno društvo. Najpomembnejše proslave so se odvijale za 29. november, 1. maj in 27. april, 25. maj, dan mladosti, krajevni praznik, zadnja oktobrska nedelja. V šolskem letu 1978-79 pride do spremembe šolskega okoliša, kjer je bila tudi zgrajena naša šola na Javorniku. Nekateri starši z Brdin in Preškega vrha so želeli, da njihovi otroci obiskujejo šolo na Ravnah. Določila se je nova meja šolskega okoliša. V šolskem letu 1997-98 smo v Kotljah dobili prvi računalnik. Tako smo poskrbeli za računalniško pismenjevanje učiteljev in učencev. V šolskem letu 2001-2002 smo se vključili v devetletko. Pisali smo dva oddelka prvih razredov.
prvi razred osemletke, 14 otrok in prvi razred devetletke, 12 otrok. V tem šolskem letu smo bili zelo aktivni na pustnem karnevalu v Katljah. Šolsko leto 2003-2004 je bilo za nas zelo lepo. S pomočjo sponzorjev in staršev smo dobili šolsko igrišče. Radi sodelujemo s krajani Kotelj in z društvijo Kotlja, saj smo tudi mi kot tujci. Veseljem se odzovemo na njihova povabila, vedno se udeležimo kulturne prireditve, po krajevnem prazniku sodelujemo na kuharjevih dnevih, na pustovanju, na različnih prireditvah, ki jih organizirajo borci, člani Rdečega križa, športno društvo likovni natečaj gasilcev. Na koncu šolskega leta pripravimo veliko zaključno prireditev, na katero so vabljeni vsi kotovci. Thank you.
Zdaj pa vas vabimo na pogostitev v jedilnico, na to pa se nam lahko pridružite v učilnicah, kjer bomo ustvarjali in z veseljem z vami pokramljali. Zdaj pa prireditev smo naredili tu, ker smo želeli v šoli. Naša šola praznuje, mi praznujemo in zato smo vas povabili v naše prostore. Zdaj pa tako, kot je že Iza povedala, vas vabimo v jedilnico na kosilo. Na kratko, malo pogostitev, pa da se malo pomenite, potem pa kar v naše razrede, pa vas vabimo, da kaj ustvarite z nami. Vi vrtec, pa boste tudi šli v prvi razred, pa boste s prvošolčki gradili, pa delali nekaj letega. A velja, danes ste naši gostje, danes bote z nami. Super, hvala.
Thank you.